Bokos Bogoslovi. Tole so moje indijske tekačice, ena mal je na bolniški šepa in sem jih pripeljal sem zato, da bojo jedle oranžne polže, ker jih je na kile. Kako živijo račke v raju? Račke so v raju. Tele račke so v raju. Zjutraj se zbudijo, kadar se zbudijo, nimajo nobene budilke. Za razliko od človeka. Potem grejo, takoj se k vodi malo umit, napajat. Človek se gre zobe umit, pojest, prižgete radio, telefon, poje in gre v službo. No, račke grejo pa samo malo na sprehod. No, ko je človek 8 ur v službi, prije dan gre pa otroke, voz otroke še 2 ure sem tja. Račke se pa takole ležijo v travi, se malo čohajo, malo se en po drugi mečken, fantje malo poskrbijo, da malo poskačejo, hrano poiščejo, se grejo skopati in to je to. No, človek ima pa še pol položnice za plačati, elektriko, telefon, televizija, internet in za zdravje mora skrbeti. No, vidite, tele račke v bistvu nimajo zdravstvenega zavarovanja, so v raju. Ne rabijo skrbeti, da bojo šle zdravniku. In njim ni treba plačati davkov za zemljišče. Niti gradbene parcele ne rabijo dobiti. Niti priključka za vodovod, za kanalizacijo ne rabijo dobiti. One so, imajo večje pravice kot človek. Ne rabijo 40 let v službo hoditi. So samo tukaj in če so pri vegetarijancih, se jim ne more zgoditi nič hudega. No, kdo je zdaj v raju? Človek ali račke? Oba ste na istem planetu. S tem, da račke so v raju, človek je pa v peklu. Kdo si lahko lasti pravico? Zemlje. Zemlje. Kdo si lahko lasti pravico zemlje? Da je zemljo naredil, si lahko naredi. Si lahko lasti pravica samo tisti, ki jo je naredil. To je pa sveti oče, Bog v nebesih. Zdaj vam resno postavljam vprašanje. Ne se javi človek, ki trdi, da je lastnik zemlje. In krotkim bo zemlja podeljena. Božja sodba. Se pripravlja za zemljo, da bojo ti sistemi vsi padli, da se bo vse zrušilo, ker vse vlade delajo za svoje riti in ko bo ta velika kriza in uničenje in potresi in vulkani, ljudem ne bo noben pomagal od vlad, ker že zdaj ne pomagajo. Vlade bodo padle, bodo pobite in odstranjene. Od Boga očeta, zato ker ste njemu ukradli zemljo in ljudi pahnili v suženstvo. In tele račke so priče, da so ljudje sužni zaradi vlad in v slovenskem primeru Rimokatoliške cerkve, ki si lasti zemljo. Zemljo je pa ukradla stvarniku, očetu Bogu. Ne bo to dosti danes.